Evo, zdaj pa lahko kar berte. Planinski vesnik, letnik 1965. Norvežani so bili po dolgi pauzi spet v Hindukušu, kjer so pred pol drugim desetletjem zabeležili upoštevanje vreden uspeh na Tričmiru. Letnik leta 1964 jih je kakor takrat vodil Arne Næss, člani ekspedicije pa so bili Vilgerost in Obdal, uspešna plezalca v zadnjih letih. Hobikak in dr. Kjell Fris Bastad to pot pa so si za cilj izbrali vzhodni vrh Tričmira, 7692 metrov visoko.